Gospod minister, v zadnjem obdobju ste imeli veliko dela z sanacijo slovenskih gozdov v povezavi z nastajanjem nove firme, glede odkupa presežkov lesa in sploh za reorganizacijo tega gozdarskega sektorja. A lahko kaj več poveste o tem, zakaj taka skrivnost pri zakonu, ki bo uredil to področje? Ja, koalicija je že v začetku tega leta sprejela odločitev, da v bodoče bo slovenski državni gozd upravljalo javno enovito podjetje, torej državno podjetje, ko padejo koncesije, to je leta 2016. Ta odločitev je že bila sprejeta pred meseci. Ko se je pa zgodil žled, naravna katastrofa groznih razmer, torej 9,3 milijone kubikov dreves je poškodovanih, pa smo ugotovili, da bi nujno potrebovali že sedaj to vrstno podjetje, da bi lahko v izjemnem primeru tudi pomagali privatnim lastnikom z gozda, da vsaj nekaj tržnih viškov preko tega plasiramo v Slovenijo, slovenskim podjetjem, lahko pa tudi v tujino, da stabiliziramo slovenski trg. Zato, ker takega podjetja nimamo, smo šli za pripravo zakona, ker je pa to kljub vsemu vezano na politično odločitev koalicije, se je ministrstvo odločilo, da preden ga predstavimo v javnosti, preden ga predstavimo tudi v javni razpravi oziroma na vladnih odborih, da moramo dobiti za to soglasje koalicije in to smo danes dobili. Od danes naprej je potem ta osnutek zakona, ki bo ustanovil javno podjetje, državno podjetje Slovenski gozd d.o. je v javni obravnavi in je možnost, da vsi povemo oziroma povedo zainteresirani, kako in kaj je v nadaljevanju. Tako je. Od sedaj je osnutek zakona v javni obravnavi. To, ko rečemo, od sedaj je potrebno povedati, da glede na današnje razgovore v koaliciji se delajo čistopise. To bo danes objavljeno ali jutri zjutraj. Kako hitro bo pa šel postopek skozi vlado, skozi državni zbor, pa več ni v pristojnosti ministra za kmetijstvo in okolje. Za stališča samega gozda bi bilo potrebno, da je zakon sprejet že pred nekaj leti, da bi lahko sedaj učinkovito ukrepali. Za stališča politike pa stroke bo verjetno nekaj več želje za razgovor, vendar na to več ministrstvo ne more vplivati. S to družbo se zdaj mudi. Začetek te družbe naj bi bil takrat, ko ste govorili prvič o tej družbi, ste razlagali, da naj bi uravnavala razmere na trgu z lesom, a bi to pomenilo, da bi odkupovala tudi ta les ali kako? Zdaj se spreminja. Danes ste predstavili to, ta osnutek zakona in po tem zakonu gre pravzaprav za družbo, ki bo nekako prevzela vlogo sedanjega sklada kmetijskih zemljišč in gozdov. Ja, in jo tudi razširila. Torej sklad, ki v tem trenutku samo upravlja, gospodari pa ne. V gozdu imamo javno-zasebno partnerstvo preko koncesionarjev, s katerim smo vsi nezadovoljni. V bodoče, ko koncesije potečejo, to leta 2016, pa tudi gospodari ne prevzame ta nova gospodarska družba. In torej naloga te družbe ni kupoprodaja privatnega lesa. Ne? Je pa res, da družba, ki ima za svojo nalogo, da upravlja in gospodari v državnih gozdovih, pa v primeru kriz, posebnih intervencij, kar se daj pa je, lahko tudi poseže generalno na slovenski trg za namenom, da pomaga privatnim lastnikom, kajti vsi imamo interes, da se gost saj iglavce čim prej očisti, da bo posredne škode manj. V vsakem primeru bo tudi posredna škoda bo. Ja, privatnih lastnikov je več kot 460 tisoč in škoda po žledu je zdaj ravno v teh gozdovih tudi velika. Pa me zanima, kako nameravate, v kolikem času nameravate usposobiti to družbo, da bo začela delati? Mudi se s pravilom tega lesa poškodovanega iz gozdov? Po naših projekcijah je družba operativno sposobna približno 2 meseca po sprejetju zakona. Torej, če bi bil zakon sprejet v februarju, bi bila operativno sposobna v marcu, če bo sprejet maja, bo plus 2 meseca. Ampak to pa dejansko sam težko povem, ker je izven nadzora ministrstva za kmetijstvo in okolje. Jaz si pa naslednje želim. Ne? Vkolikor se bo na to gospodarsko družbo gledalo samo kot družbo, ki v bodoče gospodarila z slovenskimi gozdovi, si bo verjetno politika pa stroga si bodo vzeli dosti časa. To je tudi možen potek. Ne? Vkolikor pa se bo gledalo, a se da še kaj dodatno, poleg vseh ukrepov, ki jih že izvajamo, a še kaj dodatno v korist slovenskega gozda narediti, bo pa to politika verjetno se odločila, da gre zelo hitro skozi proceduro. Jaz si želim, da se politika odloči za ta drugi scenarij, to bom tudi predlagal politike, vendar ni več v rokah ministrstva za kmetijstvo in okolje. Če je zakon v optimalnih razmerah sprejet maja, kdaj lahko začne delati ta družba?
Kdaj lahko pričakujejo lastniki tudi na vse zadnje pomoč te družbe? Takrat že pričakujemo, da bodo prvi posegi na trg julija, avgusta. In tudi to je boljše kot nič, ampak še boljše bi bilo prej. Potrebno je povedati, da tudi so izdane odločbe, tako generalne, kakor tudi lokalne, tam, ker se je dalo v skladu z zakonom. Zakon govori, da v primeru tovrstnih katastrof morajo lastniki gost počistiti do 15. maja. Tako govori zakon, ampak v praksi nikjer v Evropi se to ni dalo v takih katastrofah, tudi v Sloveniji, nekaterih področjih se bo dalo, nekaj pa tudi ne. In takrat se bodo odločbe prilagodile. Zavod za gozdove je naredil svojo oceno, ki je osnova za slovenski sanacijski program. Zavod za gozdove govori takole, če bomo vsi skupaj naredili vse, kaj moramo narediti, je tudi ukrepe popisal, je za pričakovati, da bomo očistili, kar se tiče iglavcev, do polovice leta 2015, ostalo pa do leta 2017. In jaz strokovnjakom zaupam, torej to je verjetno realna ocena. Zakaj pa se kljub vsemu mudi? Namreč škoda, ki je nastala zaradi žledu, ni edina škoda. Sedaj bo nastajala škoda zaradi podlubnikov. Ta škoda v vseh krizah nastaja. Cilj pa seveda je, da se čim bolj omeji. Generalno gledano, tudi v ostalih državah, s katerimi sem se tudi jaz osebno pogovarjal, govorijo, da je ta škoda kar nekaj 10%, da kolikor pa se ne v nekem doglednem času pospravi, to, kar je trebno pospraviti, pa so lahko tudi večkratniki. Tako da bomo pa vse naredili, kar lahko država naredi. Potekajo akcije na več nivojih in moram povedati, da ko sem predstavil to, kaj počnemo tudi recimo tujim ministrom, ker se pogosto vprašajo, Dejan, kaj pa se sedaj dogaja, pa opišem aktivnosti, ki jih izvajamo, tudi financiranja, ki jih izvajamo, povedo, da smo nadpoprečno učinkoviti v tem trenutku. Najlepša hvala, gospod minister. Hvala.